Moje ime je Aleš Lisac, z marketingom in s prodajo se ukvarjam, ampak ta testimonial oziroma mnenje zadovoljne stranke ne dajem kot ekspert za marketing in prodajo, ampak dejansko kot zadovoljna stranka. Zdaj, kako se je vse skupaj začelo? Pred 8 leti mi je Emil končno uspel prodati ležišče oziroma ležišča za naš dom. Pred tem nisem bil še v nakupnem razpoloženju, ker pred selitvijo nisem želel zamenjati vse skupaj. Potem smo kupili ležišča v spalnem centru Maremiko. Na začetku je bilo vse super, ne? Dostava, prvi vtis, spanje v novem domu, na novih ležiščih, vse super. In takrat sem tudi obljubil Emilju, da bom dal izjavo o tem, kako sem zadovoljen. Sam veste, kako je to med prijatelji. 8 let hitro mine in zdaj šele po 8 letih so me dobili v spalni center sem, da povem, kako sem zadovoljen z ležišči. Ampak sedaj moje mnenje je v bistvu še bolj relevantno, zaradi tega, ker vam lahko povem, kako sem v 8 letih zadovoljen z ležišči, kako smo vsi zadovoljni, imam 2 sinova, žena. Vsi spimo perfektno, ležišča so top, zdaj ne vem, ali je razlog za to dobro spanje samo ležišče, ali pa tudi to, da nismo pretežki, da zdravo živimo vsekakor. Če potrebujete, če še želite novo ležišče, ali je to vodna postelja ali klasična postelja, priporočam spalni center Maremiko. Tukaj boste našli nekaj zase, predvsem bo pa prijazno osebje svetovalo pri nakupu in izbrali boste tisto, kar je res najboljše za vas, za vaše želje.